Potrebe po gozdarjih so velike, tudi v Postojni. Smo takoj seveda oblikovali eno večjo skupino brezposelnih oseb, ki so pripravljeni delati ta dela, se pravi gozdarja. Tako bodo v naslednjih mesecih pospešeno in brezplačno izobraževali gozdarje sekače. To, kar dela Zavod za zaposlovanje, ponudi kompletno storitev. To pomeni od zdravniškega pregleda do usposabljanja, ki je 10-dnevno, plus 2-krat možnost pridobitve nacionalne poklicne kvalifikacije, kar na koncu pomeni izid poklic gozdar sekač. To pomeni, da se bo on na trgu dela lahko s tem zaposlil. Zanimanje ljudi za ta poklic je veliko, a strokovnjaki opozarjajo, da je za delo v gozdu po ujmi potrebno ustrezno znanje, sicer je lahko smrtno nevarno. Ker vidimo, da dosti lastnikov gozda sploh nima nikakršne izobrazbe, kar se tiče podiranja dreves. Od 10 lastnikov, rečemo, 9 ni imelo osebne varovalne opreme, kar je zelo nevarno. Ne? Zato že mlade gozdarje opozarjajo na pomembnost ustrezne opreme, brez katero v gozd pač ne smemo. Pomembna je čelada, največ to poudarjajo, tudi da se da vezirom slušalke dol. Če ne, kaj zem, čevlji so, protivrezne hlače in pa to, da se vidimo med sabo v gozdu. To je zelo pomembno, da se ohranja varnostno razdaljo. Tečaji za gozdarje sekače sicer že potekajo. Čim prej je treba izobraziti več ljudi, ki bodo po izobraževanju tudi dobili zaposlitev. Občina Postojna je zdaj v tem času se dogovarja za opravljanje javnih del za 15 oseb, se pravi bi vključili 15 brezposelnih oseb, tako da predvidevam, da tam v teh mesecih marec, april okrog 30 zaposlitev. Da bi kanček sreče v nesreči le znali izkoristiti še delodajalci, ki bi na ta račun zagotovo lahko ustvarili še več novih delovnih mest.